Peter, a si bil kaj priden? Jaz bi zelo rad rekel, da sem bil, ja. Mislim, da ja, no. Pač, pomovno, nekaj sem dobil za Miklavža, no, tako da se mi zdi, da, ja, da kaj sem pa že, no. Ni bilo kaj dobrega sem pa že. Kaj pa si dobil? Kaj sem dobil? Ali to že preveč, sprašujem, osebne stvari? To je preveč zasebno. Ne, se ne, dobil sem pač take bolj praktične stvari, no. Kaj je že bilo? Mislim, da pižama. Ok. To je kar klasika. Ja. Suho sadje. Pa, ne suho, ampak navadno sadje. Pomaranče, okay. Eno čokolado, tako ful fajn. Rač suha sadja pa ne. To pa ne. Čeprav včasih se je tudi pojavil tiste un kolud, teh ne. Suhih fig. Ampak to še takrat, ko sem bil ful, ko sem bil še čisto otrok. Ne. Ampak ni to nekaj najbolj ugabanga. A si jih pojedel? Ne, vse to je tisto, ki... Nikoli jih nikak nismo mogli, tako, ne vem, nikoli ni šlo za res, ne, tudi nisem poznal nobenega svojega vrstnika takrat, ki bi mu bilo to všeč. No, jaz jih še zdaj ne, ne. Jaz seš tudi ne. Pač med tem, ko imam sveže fige, imam pa ful rada. Ja, jaz isto, mm-hmm. Ja, vse to, ne. Ti si pa drug svet. Ja. Sploh ne vem, ne, tako ne moram sploh, jaz suha sadje na splošno, tako, mi ni sploh nekaj, kar bi... Preveč je skoncentriran, ja, ja, sem ja, ja. No, meni recimo suhe slive, suhe tiste, kva so, marelce, so v redu, aha. Pa jabke tudi. Ja, jaz okay, tudi, okay. Aj, ja, sam fige pa. Fige pa ne, zaradi tistih pešk, meni gre tistne živce. Jaz pa ne, ja. Meni je bil von zmeri tako tisto. Res. Marelce recimo to, to ja, to sem že in to bi, ne, lahko bi, ne, zdaj, fige. Tega pa. Pa tudi tako čudan že zgledajo, no. Ja, ja. Ja, ker sveže so take lepe zelene, pa jih odprej so noter, rdeče, ja. Ta kontrast ja, je lep. Ja, ti se pa, da ne rečem, zgleda, ker ne vem kva. Ne, se sploh ne spomenem točno. Ne. Jaz sam vem, da so bili v tem kolutu skos in da si gleda, aha, kaj pa je to? Dajmo na stran. Čeprav, veš, ponavadi jih tako sušijo, da ima še lovorjeve liste v mestu. Aha, a, ok. Mhm. Tako da mogoče so ok, boljše, če so tako na tradicionalen način, ja. Recimo sredozemski, kakšen, ki ga mi sploh ne poznamo, a ne, ki tam so vse noter, ne vem. Mm-hmm. Ja, ne, v glavnem, jaz sem splošno, nisem tako. Ja, zanimivo meni že ta to... pojav, da suhe fige kar nekaj so, svežih pa ne imamo, ne. Odkje to? Aha. Pač jaz sem poznala fige kot suhe, a ne, ja. ne a ja? Kot sveže. Sorry, žal mi je za to. Ja, mislim, to sem jih šele tako, ne vem, aha. Srednji ali pa kitajska. Pač a ja, okay. Ja, nikoli nismo, a veš, pa nas oči zagovarja lokalno in sezonsko sadje. Aha, in, ja, vidite, pač fige niso bile lokalne in sezonske. No. Jaz sem za Miklavših je prodesel, drugače ja, nismo bile. Ja, drugače pa po letu, da bi jih jedel, pa ne. Aha. Ne. Čeprav zdaj, a ne, zdaj, mislim, sploh na morju smo jih, no, kaj veš, ko rastejo, pa greš na sprehod, ja, tri pa ja. Jih nabereš, pa jih malo za, pač samo zameš, za zajtrk in je tako. Stržence so zmeri bile najboljše, mhm. Ampak so zmo dražje, ne, ampak se splača, tako da. Dobar, aj. Ja. No, koraka smo že v tole decembrsko epizodo, ki kot lahko... iz konteksta razberete, bo obarvana predvsem v ambijentu veselega decembra in o, govorili bomo o praznovanju Božiča, mogoče tudi o praznovanju na splošno. Ne? S Petrom se nama je pridružila danes nova gostja. Mogoče ste že iz konteksta razbrali. Živjo, Manca. Manca, da je moja sestra. No? Sestra od Janeza. Ja, tako da znači, gremo naprej, a ne? Dobrodošli v poslušanju podcasta Tangenta, ki je, kot že veste, podcast, ki nastaja v okviru jezuitskega kolegija v Ljubljani, ampak to že vse veste, tako da gremo lahko naprej kržeh bistvu. Se pravi, Božič, praznovanje Božiča, december. Ja, zame to predstavlja en tak lep čas družine, druženja, biti svojci. Pa tudi v zadnjem času tako nek
da se dobiš s prijatelji, no, čeprav v zadnjem času, zdaj korona je bila in ni bilo glih najbolj friendly. Aha. Ampak, ja, tako pač, čas druženja, že tako se mi zdi samo vreme, ne, zima, si noter, ob dan na toplem, ob dan z družino, ali pač. Ja, ja, ja. No, ja, to je ta estetika, ne, ta idila vsega tega. Čeprav zanimiv, ne, ta sneg pa hladno, ne. Jaz bi rad izkusil, kako ga na južni polobli. Aha. Ja, po mojem čist drugače. Ja. Ja. Ti mora biti zanimiv. Tako. Pač že to, da... Da greš v kopalka. Greš v kopalka v morja, ne. A gremo na plažo za Božič, je valjda. Sploh, se mi zdi, da vsa ta zahodna družba to, mislim, sploh v pač zadnjem času ne asocira na Božička oziroma to, mislim, Božič, sever, ne, Božiček, sneg. In to mogoče tudi pokaže, kako veliko vpliv ima zahodna družba na celoten svet, ne. Ja, sigur, globalizacija je sigurno k temu prinesla, ne, če ne. Pa tudi že najbolj prej, ne. Globalizacija na splošno pa vse Coca-Cola, ne. Mm-hmm. Dobar, ampak že vsem... Kaj tudi globalizacija na koncu, ne. Že vsem ja. Prej, a ne, s temi... Imperialističnimi. Ja, a ne. Zanimivo bi bilo pogledati, kako se je to parijel tam, a ne. Ne vem, zanimivo je tudi pojav, ka se v Sloveniji ga je začutati, a ne. Recimo... 31. oktober ni več praktično dan reformacije, mislim, zdaj malo pretiravam, ampak je noč čarovnic, pol Thanksgiving, kako nekako, Black Friday predvsem, ne? Ja, ampak veš, kaj je tudi zanimiv pa 31. ne, da to je praznik, ki je od osamosvojitve Slovenije nazaj. Mislim, od takrat naprej je pač praznik, ne, tako da nima neke kontinuitete, ne vem, koliko so ljudje sploh navezani na njega. Ja, to je res, ampak koliko ima kontinuitete noč čarovnic, pa tudi ne, še manj. Dobro, to je pa drugo, ne, kako je predstavljeno. To. Ja, verjetno pride pa vse do tega, no, kaj se na nek praznik počne, pa kaj mogoče ljudem bolj ustreza početi. Tako. Uh-huh. Ker okrog noči čarovnic je pač več enega šova, več je konkretnih stvari, ki jih lahko počnejo. Ne. Korona. Ne, ni. Ne, hecam se, sej v bistvu slaba šala. Ne, se ne, sej. Jaz sem drugač prehlejen mal, no, sam tako povem za disclaimer, kar paše v ta decembrski kontekst, tako da bo folk še bolj verjel. Aha, taj pa prehlejen, to je pa zih mrzu mesec in tako, že drugič v tej sezoni drugač. Tako da res ne moram, ne znam merkati na se, no. Sem prehlejen že prejšnji. Tako pa če nimaš kaj. No, v glavnem ostali smo pri 31. oktobru. Ja. No, ampak ja, no, zdaj mino se zadnje danes, ne, se nekako fokusiramo na Božič. Ne, ja. Zdaj, na praznovanje. No, no, ampak sej z vsakim praznikom je vzadi ta neka nota, če lahko tako rečem, te združevanja, ne. Ja. Neki, kar povezuje skupnost. Utrdi tudi skupnost z deljenjem teh izkušenj, praznovanja. Ne? Ja, se to se mi zdi, da ne splošno danes pač tista najbolj taka pogosto temeljitev, ne, zakaj praznujemo pravzaprav. Ne. Samo, mislim, zelo veliko je tega za to, da pridemo skupaj spet, ne, da ne pozabimo, da nismo samo posamezniki, ampak da smo vezani tudi na druge, ne, oziroma rabimo tudi druge ljudi okrog sebe, no, in potem je tudi Božič največkrat praznik družine, a ne, ko sorodniki pridejo skupaj in skupaj praznujejo. Ampak, a ne, če ne bi bilo tega, teh, ne vem kako, a veš, je vse, pač se neke vezi spletajo ali trenutki, a ne, ki se pol spominjaš na njih. Ja. Tako da, ja. Ja, ne vem, zakaj sem te zdaj prekla. Sorry. Ne, se je tudi nekaj, sem sloh. Mislim, ja, ampak, no, Božič je bil, a ne, ima pa še to,
seveda čist krščansko ozadje, seveda sploh ne vem, zakaj je to neki, zakaj sem to izpostavil kot neki tok posebenega. Ne? Ker to je dost, mislim, ne vem, vsaj men, ne? To je dost samoumevno, da se praznuje da se praznuje rojstvo Jezusa. Ne? Ja, no, v občji družbi to ni več tako evidentno. Ne? Ja. Meni se ne zdi, pač kaj dobiš za božič, smrekco postavaš, imaš večerjo, pa si izmenjaš darila. Ne? Zdaj ta dimenzija, saj jaz v zadnjem času je ne vidim kot tako res versko. Ne? Je zelo božič, je, pač na nek način je zgubil to sebino. Primarno sebino. Ja, ja. Ne? Pač praznovanje rojstva Jezusa Kristusa, se pravi skrivnosti očelvečenja Boga. No, ampak veš kaj... Ki je bil pa ne, pač en, tudi zelo simbolično postavljen se mi zdi v ta čas, ne, saj za, prekaj smo govorili o severni pa južni polobli, saj za to severno polobli, ja. Ne, se pravi, je tudi simbolično tema pa luča, ne, se pravi, zdaj smo, dosežemo največjo maksimalno tema in luč, ne, ki prihaja, ki začne. Zdaj, če vežemo biblično, ne, je zelo simbolično poznam ta naravno doživljanje pa doživljanje praznika, ne, se pravi, beseda, ki se očlovečila, ki je luč, ki sveti v temi, ne, je zelo močno to, lahko povežeš, ne, skor naravno gre skupaj, ne, sej, prej so pa v tem času obdobju kakšne druge stvari praznovala, ne. Ali, pred krščanstvom. Pred krščanstvom, ne. V poganski dobi. Ja. Tudi judje, mislim, da imajo en, sicer ne vem čist, kaj točen je, a je Hanuka, kaj ja, pravzaprav se to praznuje, sem že pozabil, ampak ali pa velika noč, ne, je tudi, se pravi, prazniku ustajenja, novega življenja, je čas, ko se narava začne prebujati, pa tako, no, se mi zdi, ja veš, je tudi en Ja, nekaj je drugo. Grejo prazniki v tem smislu, vsaj verski. Da so povezani na naravo. Na ja, tudi z enim naravnim čutom, ki je bil mogoče včasih človeku bolj pomemben kot danes, ko ni ja, več tako stiko z naravo. Ne? Ja, se, no, meni to zanimivo. Ne? Jaz sem se pogovarjal tudi z enim kolegom že v tem o Božiču in tako. In oni niso doma, nimajo te verske, verske perspektive zraven tega praznika in tako, no. Ja, in so se malo sprašvali o tej duhovni plati Božiča in podobne stvari in je rekel, da pri njih tudi ne gre zdaj samo za Božič kot, ne, kot, ne vem, samo kot za ambijent recimo, ne, ki se spremeni pa tako, a veš, da bi samo, ne vem, postavali jasnice in smrekce in tako naprej, ampak da imajo tudi doma to ozaveščajo tudi to duhovno plat in sicer in ta je v tem, da praznujejo to, da je svet tak, kot je, nekaj v tem smislu, se pravi, da jim je v tem svetu dober in da naj tako ostane še naprej. Se pravi je, kot neko izražanje hvaležnosti na nek način. No. Spravi, je tudi neka duhovna dimenzija. Ja, seveda. Ampak, se vsak praznik imamo v te duhovne ja. Dimenzije, no moraš čist mima. Ne. Ja, ja. Ampak, no, mislim, jaz moram zase priznati, da včasih je težko, a veš, tudi videti to, to res pač originalno sporočilo Božiča. Ne. Zato, ker se mi zdi, da vsaj zame zahteva malo več malo več koncentracije bi človek rekel, malo več osredotočanja, pa razmišljanja, samorefleksije in tako. In vsem tem, kar ima človek za dela decembra sploh, ne, je res zelo težko sumiriti, ja, pa res razmisliti. Res najlažje je samo isto, samo to pač iti s tokom in narediti stvari, kot so bile zmerje, ne, kot so utečene, se pravi, postaviti jasnice, postaviti smrekce, jeti na polnočenco in tako in vse te fore, ne? Kar je pa bolj poglobljenega, pa se pa hiter zgodi, da ostane ob strani. Vsaj za me, no. Kar je težava, ne. Ja, jaz mislim, klele mogoče za izpostaviti je tudi vprašanje adventa, ne. Ja. Kako ga živimo, ne. Kaj nam pomeni adventa? A je to res en čas priprave, prihoda, ne. Zanimivo, da je vedno tudi ta dimenzija, se pri teh religioznih praznikih je čas priprave, ne?
Včasih je bil advent tudi čez posta še, ki nekako se tudi notranje pripravaš, ne, da začutiš tudi to bistvo. Ne. Ampak danes v današnji družbi imamo pa Advent, Kellen, Colin. Ja, koledar. Ja. Darčke, da dobivaš cel december. Ampak to je tudi ena priprava v tem smislu, če gledaš, ne, kot otrok ti to veliko pomeni, ne, se pravi, wow, gremo počas pro Božiča. Ja, ta pričakovanje, ja. Ne. Ja, vsak dan mogoče dobiš še kaj tako boljšega, večje darilo. Ja, ne, ampak tudi ne čisto... So čokoladke, ne? So čokoladke. Ja, ampak lahko so tako na začetku malo manjše, ne? Pol pa na koncu imaš sigurno tako malo bolj večjo čokolada. Ja, sem to itak vse tako je poješ. Jaz to enkrat ja, sem valjda, dobil. Ja, ampak sem... že tako, ne? A reš? Ja, tako sem. Mi smo imeli pa ja, takoj si vse ima, odprl. Ja, kaj bom jaz to res? A reš? Smo na sve enkrat dobil. Ja, mi smo imeli pa v skupnosti v Rimu, bila tako, bila od enih od adventnih zadev. In se je naredil adventni koledar in vsak dan je kdo dobil čokolado. Uh-huh. In smo bili spodbujeni, da jo tudi deliš lahko. Aha. A, okay. Ne, ampak... Da nimaš, če je tvoj dan, da jo avtomatično peš, ampak da jo ladaš komu. Ja, zmeri imaš to možnost. Ne, ampak po adventu čistko, jaz se spomnim kot otrok, je bil ta element pričakovanja, pa ta neka napetost, pa tako, ker vem, da sem, gledal sem venček, no, in sem komaj čakal, da bo... Ko bodo pa vse štiri pržgane, bo pa to res wow. Zdaj si pa rečeš sam, mater je že četrtak. Ja, ja. Zdaj pa res je, draga, čisto res je tako. A zdaj pa še četrta, ujej. Ne. Kdaj je pa to letel hiter? Ne. Ja, ja. A pa če je bila še tista, veš, če je bila še ena rožnata vmesa, ne? Ja. Se bodo tako, ako me čakam, da bo tudi rožnata zdaj zagorila. Ne. A je rožnata ste imeli? Ja, mislim, da smo imeli. Kakšno leto, kdaj vmes, tako, da je bilo bolj... Da je bilo še bolj tisto natačno. Kaj rožna ta je... Tale je gaudete, tretja. Tretja. Ja. Ker tudi liturgična barva ni vijolična, ampak ne bi bila tudi rožnata. Ja, mi smo, leto smo mi same rožnata. A res? A ja. Se pravi, se skozi veseli doma. Skozi veseli. Skozi. Ja, tako da, zanimivo, no, je ta verska dimenzija, ki je pač poh adventa, ne, res se zgubi, no, v tej konsumistični, ne. Ni več čekanja, a veš tako, ne? Mm. Pač en 3. decembra se lučke pržgejo in to smo že Christmas feeling. Ne, leto so se že prej, ne? A so že prej? Že konc novembra. Konc novembra, no. Sploh niso čakali. Niso čakali, a se to čim prej gremo dalje. Dokler so še ukrepi dovoljevali, da so malo najsej, ne? Ja. No. Pač to, ja, ambijent, ne? In... Kaj več pa potem skoraj ni. Ne? Se mi zdi. Pač treba je ustvariti to božično pravljico. Ja. Sploh potem, ko je še sneg zapadil, vse ne rečem, vse je lepo. Ne? Vse je čist fajn. Zajot malo. Kdo pa kidal? Ja, kdo, ne? Ne, mislim tako, sneg tukaj v Ljubljani. Ne? Ja. Ne, Zunga je še več, ne? Takega ni treba za jih meni kidati. No pa, ko smo že pripravi ne, na praznike, tudi jaz se saj spomnim doma, ne, je vedno pač ta del pospravljanja. Ne. Tud, ta zunanja priprava. Zunanja priprava, ne, zelo močna. Ne, se pravi. Včasih toliko močna, da te žena psihira. Se to mogoče je Peter prej pač povedal, ne, da ta nuja, da upravimo določene stvari, ne, pred Božičem, ja. Da razbije to duhovno noto oziroma to pripravo osebno na Božič, ne. Ja, mi bi jo lahko malo, mogoče lahko malo zamegli, ne. Ja, no se je pač ta pressing, ki se zgodi, ne, ja, pa moraš tis narediti, pa moraš trejiti, pa moraš pospraviti. In ti sploh ni jasno, pač, zakaj, ne. Tudi, če je nasleden dan po Božiču vse razmetan, lej, 24 ga je pa bilo, ne? Ja, čeprav je paradoksalno, Jezus ne bi se v štali rodil, ne? Sej pol je štala. Ja. 25 ga je štala. Pa, ko se naješ, mogoče do južne še, pa pa... A pa do večerje. Ja, ti spol še pomiva, ta veš, stvari, ki ne grejo vse v pomivalca. Ja.
Ampak le, to recimo mi v redovni skupnosti nimamo tega problema, ker ponovno za praznike enega ni doma, ne, smo se okoli. Ja, dobro, to so privilegiji. Ja, privilegiji. Jaz bi tudi raj stvari pomival, kakor okoli hodil pa. No, dobro, to je pa tudi res, ne, nimaš miru. Ja, ne, mislim, dost kaj te razbijem. Mislim, ja. Tako da, ampak le, ima tudi svoj čar, ne. A pa imate pol po... In ponad imamo večerjo. Kaj pa večerjo pač božič, pol imate pa malo tednu bolj na izi, ali je vse to... Ja, to je spet odvisno, ne, pač mi kaj pri Jožefu nismo župnija, se pravi, ali se hotel koliko pomagati mašvat, a ne, ponedeljek, kdo gre domov. Če si pa župnija, ne, imaš pa bolj natemperan tudi, ne. Te vabijo. Te raztrgajo. Ne, ne, pa tudi imaš toliko imaš, maša, ne, pa ponočence, jutranje maša, božič, pa je sveč Štefana, ne. Je naš kontekst, ne, vsaj kolegija, ne, pa recimo ponovat, večina študentov gre ta čas domov, ne. Sej, imamo pa druge stvari za delata, ne. Ampak je drugačna ritma, ne. Kukor v družini, no, saj jaz če pogledam, usporednice je diametralno nasprotje, ne. Ampak tako je pač. Ja, no, pač se je. Ampak, no, mislim, vse to, kar se počne, ne, v tem času pred Božičem, tudi doma, ne, to lahko po mojem razumemo, pač isto, ne, gre v okvire te priprave. Sem, da je pač je malo drugačna priprava. Ni to, kar bi moral biti advent, recimo, ne, ampak je... Mogoče se usporeja s tem, ne, s tem vzpostavljanjem tega ambijenta, ne, postavljanje lučk in smrekce in tako naprej. Ne. Je potem tudi ta del, ko moraš doma malo urediti stvari, da lahko mogoče malo lepš praznuješ. Zdaj, a v tem vidiš korist ali ne, je po mojem stvar posameznika, ne, meni kot otroku, ni bilo nikoli čist zares najbolj jasno, zakaj moramo zdaj vse toliko počistiti doma pa spucati, ne, pa sej, Božič bo tako ali drugač, ali nisem čist mogel, razumeš, nisem čist mogel pridati temu do dna. Ne. Sam vedel sem, da lej, bom naredil to, kar moram. Ne, in, da bo mir prebajte. Da bo mir, ja. Tako, no. No, sigurno pa ambijent doda dodatno vrednost praznovanju, ne. Ja, ja. No, ja, ja, sej, sigurno, ne. Ampak se pravim, da meni takrat to ni čisto... Ti ni. Ni mi čisto žgal. Ja, ker je tudi ena taka napetost, ne, pač v družini. Na, pa kdo bo tist naredil? Ja, ja, ja. A, veš, pa bo mogoče človek že tako samo sprosti, ne, starši, ki so pridejo ja, mogoče tudi to, izdela, ne? Ja, da je pač, ker so prazniki in boš bil doma, ne. In moraš izkoristiti tudi malo. Moraš izkoristiti in je tudi fajn, pač, da takrat, ko boš bil pa frej, ne, pač, da ga 24 ga stisneš, pa malo še pospravaš, ne, da bo pol, pač, da je pol na off. Ja, ja, da pol je res na off, ja, da je ker mislim, jaz nisem imela izkušnje, da bi pol 25 ga ali pa 26 ga ful mi pospravaš. Ja, ja, ne, ti še pa praznik, ti pa ne smeš, ne? Ja, no, sej zaradi se tega. Se pa ne dela. Ja. Ja. Ja, takrat je bilo pa res. Brez skrbi, tako. Zmeraj. Jaz sem takrat tudi potem, ko sem bil recimo že gimnazijc, pa, ko sem tudi že potem, ko sem že študiral, sem pač res delal na tem, da si takrat res nisem delal skrbi. Mogoče edini dan v letu, ok, poleg velike noči, verjetno, ne, ko sem si res rekel, ne, zdaj pa te pust res vse ob stran, pa pa išči kaj druzga, no, vsaj ta dan, ne. Tako da ja. Ja, jaz imam tudi vedno asociacijo na Božič, tako ta 25-ga, ta tišina, ne, ja, ja, po stanovanju. Ja, vsak to, ja. Je nekako v svojem kotu počiva. Počiva, ja. Ne, ampak tudi prej, veš, ki se še praznuje in tako, ne. Tako, probaš, ne vem, druge... Probaš brezskrbno, ne, vstopati v, ne vem, v pogovore, ne, komunicirati z ljudmi in tako, ne. In tako ne pa, da si skozi tisto pod pritiskom nekih stvari, ki
ki te čakajo pol, ne, seveda, januarja. Okay. Ne. Ja. Konc januarja. Konc januarja, ja, se to. Drugi januar. Ja, ampak, ali ni to smešen, kad drugi imajo pa pač, že te izpite ali karkoli, ne? Že no, začetek decembra in potem je pač, mislim, jaz bi to enkrat izkusila, kako pol doživljaš Božič, ker jaz sem tudi vedno bila pod pritiskom. Ne? Pri nas je glih tako, na bodaš, ne? Ja, dobar. Pač tisto, ne, v bistvu je sam še tri tedne tizga, ampak v bistvu ob enem ti pa v bistvu paše, da si malo tako... Ja, svojimi, ja, ne? Ja, ja, ampak ti si že tist, da imaš vzadi v glavi. Ej, ej, ej. No, ampak v tujini imaš pa tudi kar do svetih treh kraljev, fraj, ne? Je kar navada. Ja, dobar, to je tudi. Ja, no, to je to. To je drugo. Nažalost, tega tukaj ni, ne? Ja, no, imaš pa pri nas prej, fraj, ne? Nekako ima kaj... teh tako imenovanih krompirjevih jesenskih počitnic. Ja, študent nima, ne? Nima, ne? Ne. Ne, ampak nasplošno v tujini, ne vem, če imajo kaj. Mislim, da imajo božične, pa je... A to Nemčija, misliš? Ali no, Italija, tudi Italija. Božične pa... Ja, se imajo tako daljše, ne? Daljše imajo, ja. Kar je v bistvu po enem neni strani čisto okej. Okay. Mi smo štel... tako dvakrat na let tako malo bolj oran, ko premora. Da res odklopiš, ne? Ne, zdaj. Ja, ja, ja. Kaj ti boljš, kaj ne? Teden, ti sen teden je meni tako glih, aha. Se, če imaš enkrat. Aha, je že vikend. Če imaš pa dva tedna, se pa isto praktično. Ja. Se prvi teden, se je že zakon drugega, joj. Ja, sej tudi te, to, kaj misliš, da mi boš, kaj si frej, ne vem, kaj vse je naredil, ne, nadoknadu za nazaj. Ja, drugač, ej, jaz ti povem, da jaz sem kot dijak, sem počitnice, vse mogoče te krompirjeve, no, a pa tiste poj, ne, tako kot maja. Ja, sem zmeri razumel bolj kot čas, da lahko... priložnost, ne? Priložnost, dajmo to, dajmo cela počinjenca sam delati, zato da bomo končno še up to date, da bomo on top of things, ne? Mislim, to je glih nasprotje. To je glih nasprotje. Tako kukar te, ki so počitnice med semestrom, ne? To so v bistvu pač študijske počitnice, to študiraš in potem si, sam en teden, mislim, a imam kaj frej, pa v bistvu, a ja, ne, zdaj le sem imel to zadnji izpit, naslednji teden je že nov semester. To, ja, ampak, no, ampak to je. Recimo mi na Gregorijani smo imeli prvo, pač je izpitno obdobje, pa so ja, pa no, tega, en teden počitnica, ne. Niso počitnice, ti se izpitno obdobje, je jasno določeno, ne. Ja, tega ni tukaj. Pa ne vem, se ni bilo en teden, ponavati no, par mislim, dni bilo. No, mislim, jaz tega ne izkušam tako, je, ker pač na filofaksu... Je, veš kaj pa, mislim, dosti odvisno od tega, na katere roke hodeš, ne, na katere rok greš in čas meni se je dosti zgodil, ne, da sem imel zadnji izpit pravzaprav, ne vem, dva pa tri dni pred koncem sploh izpitnega obdobja. Ne. Ja. In takrat, ko si tisto dokončal, si imel dva dni, plus mogoče pa še vikend, ne, da si delal, kar si hotel, ne, in takrat je bilo res tisto, veš, tisto eksistencialno vprašanje, ne, kaj jaz sploh rad počnem, sem že pozabil, ne. Kaj ne pravzaprav zdaj delam, ne. Tako, ampak dobro, pa si nekaj že najdu, sigurno, ne. Ja. Ampak so mi bile pa še bolj zanimive tiste, ne, pred novim letom, recimo, ne, ki se tudi smatrajo kot počitnice, pravzaprav, ne. Čeprav vsi vemo, da je to so prazniki prva stvar, ne. A veš, druga stvar, itak te čaka, pa je cel januar enega dela, ne. No, in nam je enkrat en profesor rekel, no, lepo se mejte čez počitnice zdaj, ne? Pa pejte kaj smučati. kad da bi se tam res posmehoval v glavo tam, ne, pač. Ja, ampak se mi zdi tako, če znaš prepoznati, da v bistvu rabaš tak time off, ne, to, tako aktiven, ja. Aktiven, pač ja. Se tudi, če je sam za en dan, ne. Ja. Se to je ponovat, da počitek ni v tem, da nič ne delaš, pa da ja. Počivaš, ampak da ja. Mogoče sam aktivno zamenjaš. Aktivno, pač da greš ti smučati, ne vem, jaz tudi vem v osnovni šoli, ali pa tako že prej se spomnim, da pač, če sem bila marca, sem bila prekurjena, ne. Ja, in se je ja. Tudi tako poznali v ocenah in vse, da je šlo tako sam dol, ne. Mhm. In... pač pol je mami prav rekla, da ne parkrat smo šli tako prav vzeli tis frej teden tudi med
pač šolo, ne, da gremo pač smučat. A, dobro, okej. Okay. To se je dvakrat zgodilo. In to v mojem času ne. V mojem ne, času ni, ne. Ni bilo drugi tebe. Drugi časi, ja. In ti nisi šel zraven. Ampak tako pač, ja, da prepoznaš tudi mogoče, tudi kot starša, ne, da ti si lahko prvoščeš, a ne. Imaš to opcijo, včasih bili te tako imenovani gabrovi dnevi. Ja, no, to sem koristila. Ja. Aha, a ja. Da pač greš. Prvo je bilo sam delo. Delo, delo. In to. Delo, delo in delo. Še bolj bom delal. Tako da ja. Ne delo. Ja, ne, ampak res ta, ta koncept počitance je res prevrgal včasih, tako res totalno. Ne. Počitance kot možnost, da lahko končno nekam zaostajati v žoli. Ne. Ja, ampak zanimivo, paradoksalno se mi zdi, da pa se pa teže učiš. Ne. Ja. A veš, mislim, saj jaz sem tako da skrat pri sebi. Ne gre toliko. Lih pa kakaj prekineš kakšen dan, ne? Srečeš pismo vikend, dej, vzem si fraj vikend, ne glede, da bi mogel nazaj res nadoknadati. In sem vzel pač tist vikend in res, da sem zamenil okolje, fajn. Pondeljk je šlo lažje. Mogoče sem tudi med tednom kakšno stvar lažje nadoknadil, več naredil. Če sem pač psihično se spočeš, ne? Ja, sem, to se mi zdi, da je pomemben, da se takrat ti zamotaš s nečem, a štekaš, da je aktivno, ne vem, spremeniš okolja, bla, bla, bla. Ker ne vem, jaz kdaj ful padam v to, da začnem v zadi, da se ji počivam, ampak moj um ne počiva, ker se žrem, kaj, kako bom začel. Možganje, ne. Ja, se to. In si pol sam še bolj zmatran. Ja, to... Sej, ena je fizična, telesna zmatranost, ena pa ta psihična, ali kakorkoli jo že imenujemo, ne, ki pa bolj podaril par učenju. Ne, če se ti... Že rečejo, da si burn out. Ja, prekurilost. Ja. Ampak ne vem, če je dobro, trujenost, no, ta psihična, ki včasih pač se tudi pozna na telesu. Ne. No, ne vem, meni se to da skrat za izpite. Dogajal, ne. Kaj toliko študiraš, po določen trenutku ti telo, kar, ne, kako bi izrazil, en odpor čud do same vsebine, ne. Ja. Takrat vem, da smo v Rimu, mi je rekel en jezuit, sicer je bil profesor, rekel, je to ti telo govori, da moraš iti na en sprehod, pa na en ne kratek, a en dolg sprehod peti, ne. Pa je pomagalo, ne. Pa če telo ti reče stop, zdaj moraš počivati. Ja. Je tudi čas za to, ne. Tudi kaj, kako se naučiti. Prepoznavati, poslušati telo, ne. Sebe. Tudi zanimivo, no. No, ko smo že bili... A bo sta kam šla za februarske počitance? Ne vem, a bomo šli kam. A ja, kolegijska ekskurzija, to misliš? Ja, če bo, če jaz prišla, glede na situacijo. Ja. Načeloma, ja, se ne vem, kdaj to, če nije. Ampak imamo rezidenčni študente v kolegiju, imajo ponovat mednarodno ekskurzijo za par dni. Kam pa greste? Ne vem še. Kam ste šli pa lani? Kamor. Pred lani in kamor. Kam ste šli pa prej? K meni. Ne, pač se smo šli, a nismo šli pred lani, tja v Podmangart. A ni bilo to pripravljalno? Mislim, mene ni bilo tako če. A ni bilo pripravljalno? Mogli biti v Benetki na mednarodni izlet, pa ni šlo čez? No, to pa ni bil glih mednarodni izlet, ampak bila pa je ekskurzija več dnevna. Medregionalni. Ja, bil to, ja. Bil to. No, zdaj na koncu nismo glih o praznikih, pa kaj počnemo za praznike govorili, no smo govorili pa o počitku, ki pa tudi poglaviten del praznikov in jaz mislim, da je to tudi... ena taka točka. Ker si lahko mi smo si že zaslužili na počitek. Ne glede na to, da je v vaši družbi vedno prijetno. tako da, ja. Pa tudi zaželimo vsem poslušalcem. Ja. Za nazaj, ne? Vesel Božič. Pa naprej srečno novo leto. Pa da vmes počivajo, okay. Ja, počivajo in da naj preživite v krogu tistih, ki jih imate najraj. Da si naberejo malo
priložnost, da si naberejo novih moči. Tako. Da si naberete novih moči za izzive, ki vas čakajo v prihajajočem letu. Novo leto, ja. Da se prepustite, da vas novorojeni odrešenik napolni z vero, upanjo in ljubezni. Jo. Adio. Pa Dio. Hvala za povabilo v oddajo. Ja. Glavno, preden manca prehitevaš, no? Preden pa se poslovimo zares, ne? Vas vabimo še, da nas kontaktirate na Facebook strani Tangente. Like. Like ali všeček, ali kakorkoli že temu rečemo. Lahko nam tudi pišete, no? Pišete. Z pobudami, predlogi, karkoli. A ste prejela že kakšna pisma? Ja, seveda. Ja, ja, mi dva. Vsake toliko časa kdo pride, piše, ne? In ja. Je, hvala vsem za tele odmeve. ja. Tako da, ja. Podcast pa, kot veste, lahko poslušate tudi na raznih platformah, Spotify, Google Podcast, YouTube in tako naprej. Drugače pa še enkrat vesele praznike, lepe praznike in nasvidenje januarja. Adio. Se slišimo, adio. Adio.